Že dolgo časa nisem nič objavil na YouTube in v teh dneh se je zgodila ena posebna stvar za mene in sem rekel, da to pa je zdaj priložnost, da se spet oglasim. In sicer števec ogledov na mojem YouTube kanalu je dosegel in presegel številko 10 milijonov. To meni zelo veliko pomeni in mislim, da je to za slovenski prostor, sploh pa z mojimi vsebinami, ne, ki so večinoma matematične razlage, ki so objavljene na astra.si, da je to zelo lep dosežek, lep mejnik. Velikrat me ljudje vprašajo, zakaj si to naredil, pa zakaj je to zastojn. Zakaj sem to naredil? Primarno hotel sem narediti nekaj dobrega, nikoli nisem bil zadovoljen, kako se je mene poučeval matematiko v osnovni in srednji šoli in verjel sem, da se da to narediti boljše. Tako da tega sem se potem lotil, čisto iz neke radovednosti, a ne, kaj lahko nastane in nastala je astra.si. Zakaj je to zastojn? Jaz mislim, da znanje bi moglo biti dostopno vsem, brezplačno. Poleg tega je pa še en razlog in sicer zelo težko si kupiš ta občutek, čeprav si z denarjem lahko kupiš marsikaj, zelo težko si kupiš ta občutek, ko ga imam jaz, ko živim čisto normalno svoje življenje, imam nek svoj vsakdan, ne, in kadarkoli se ustavim pa pomislim, da zdaj veliko ljudi uporablja mojo spletno stran in si z mojimi vsebinami pomaga, se pravi, jim je moje delo v pomoč, je to en neverjeten občutek, ker ne vem, kako bi si ga lahko kupil. Zdaj, ironično, a ne, moraš imeti zelo, zelo veliko denarja, da nekaj dosežeš v filantropiji, ampak s tem projektom sem jaz hotel pokazati, da lahko tudi na drugačen način pomagaš ljudem in pomagati ljudem je meni zelo pomembno in ob tem doživim zelo lepe občutke. Zdaj, jaz bi z veseljem dodajal vsebine v ta projekt na mojo spletno stran, ampak trenutno imam v življenju druge prioritete. Vsem pa mi lahko spodaj v komentarje napišete kakšno vprašanje, če vas kaj zanima o meni. Če si mogoče želite kakšne dodatne vsebine, pa bom o tem premislil. Če si kdo slučajno želi tale hudik, ki imam jaz zdaj in s tem podpre projekt, mi lahko tudi napiše sporočilo. Naslednji cilj je pa seveda 100 milijonov, a ne? Zato pa bom rabil vašo pomoč in dajte to informacijo, da ta spletna stran obstaja, da so te vsebine na voljo brezplačno. Dajte to malo deliti s svojimi kolegi.